Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes odgovarjam na vprašanje odrasla ženska, ki ima težave z aknami. Kaj lahko naredi, kako lahko naredi in predvsem pravi, da veliko pozornosti posveča pogovoru z angeli, zakonu odpuščanja, prebrala je knjigo, ko imajo duše žur, v glavnem Zdaj, kaj sporočajo akne, ali pa mogoče za vse tiste na svet, kaj vam sporoča nečista koža. V glavnem, koža moramo razumeti zdaj pač po čakrah, kje deluje, od kje izvira vse, kar se kaže na koži. V glavnem, prva zadeva, star kitajski pregovor pravi, česar ne more izločiti črevesje in kar ne gre preko mehurja, priskočijo na pomoč pljuča in če ne gre preko pljuč, gre preko kože. In to je dejstvo. Naša koža je v bistvu organ za razstrupljanje in takrat, ko nič drugačne gre, pač vpliva, pač priskoči na pomoč koža. Zdaj pa katero razstrupljanje, katero organ ne dela dobro oziroma, bolje povezano, katera čakra ne deluje dobro. S kožo je povezana prva, se pravi korenska čakra. In kdor ima kakršnekoli težave s kožo, pomeni, da ima velike težave s temeljnimi prepričanji in bomo šli zdaj najprej na pozitivna sporočila, potem pa na tehnično rešitev, kaj lahko vsak zase naredi, da se stanje njegove kože izboljša, predvsem, če imate težave, da veste, da, ne vem, mogoče se prehitro stara vaša koža, mogoče imate občutek, da je obvela. V glavnem, vse to v nadaljevanju, zdaj pa najprej pojmo na pozitivna sporočila za vse tiste, ki se obadate z zunanjo posledico, se pravi, to je v bistvu, to je tako, kot bi želeli popraviti kopijo, ampak original, ki ga kopiramo je nekje drugje. No zdaj, tisto o tem, kaj tehnično lahko naredite, da popravite original, bom še govorila, ampak zdaj le, ko vam razlagam prvo stvar, poglejmo pozitivna sporočila. Za vse te svetle dušce, ki delate korake za sebe. Tri sporočila, poštove karte in so projekcija, odlašanje, skizofrenija oziroma zaupanje toku življenja. In gremo še na prehod v novo dobo, pa vam bom razložila. Sporočilo za vse tiste, ki imate težave s kožo, z lasmi, z nohti, je, da imate nekje zadaj kronični stres. In ta kronični stres vam pokuri praktično ves B vitamin, ki ga potrebujete za lepo kožo. B vitamini so pač potrebni za obnovo, B vitamini so potrebni za regeneracijo, so potrebni za dejansko lepo kožo, čvrste nohte, čvrste lase. In cilj je, zdrava prehrana. To so pa zdaj prehod v novo dobo. Zdrava prehrana, angelski glas in stvarstvo vam čestita za pogum, da upate pogledati, ki je vzrok vaših težav. Pojmo najprej tale delček. Zdrava prehrana. O zdravi prehrani je govora res, res veliko. In mnogi zagovarjajo vegetarijanstvo, mnogi veganstvo, mnogi pač vsak iz svojega zornega kota gleda, kaj bi bilo res dobro za telo. Zdaj pa, če pa gledamo z tega z tehničnega vidika, kaj naše telo potrebuje. Pač naše celice potrebujejo dovolj beljakovin, potrebujejo, a ne, beljakovine, to so novi gradniki, to so aminokisline, potrebujejo B vitamine, to so v bistvu kofaktori presnove, v glavnem delujejo na to, da pride do vžiga, da se začne nekaj dogajati v celici, potrebujejo dobre maščobe in predvsem antioksidante, da spravijo vse strupe ven iz telesa. Pa bod pameten, kaj zdaj moram povedati, pojesti? Kaj je vse to, kar je Minka zdaj povedala, kaj sploh moram pojesti? Ja, skuta. In zdaj že vem, da vam mogoče strižejo ušesa vsem tistim, ki ne marate mlečnih izdelkov in ki imate mogoče prepričanje, da ste intolerantni na laktozo. V glavnem, prvo na svet. Za vse tiste, ki imate intoleranco na mlečne izdelke, začnite uporabljati ali pa dejte stran gluten. In boste videli,
Ko boste odstranili gluten, ne boste imeli nikakršnih težav več z intoleranco na mlečne izdelke. Ker prav fermentirani mlečni izdelki, kot je skuta, jogurt, kefir, kislo mleko, vsebujejo beljakovine, ampak vsebujejo tudi B-vitamin. In B-vitamin pa, kot sem rekla, potreben je za lepo kožo, potreben je za lepe lase, za čvrste nohte. Pač, komur manjka B-vitamina, lejte, najprej se bo poznal na koži. No in zdaj ta gospa je imela spontani splav. In spontani splav, zdaj, če gremo gledati točno v knjigo, ko imajo hormoni žur, pomankanje B-vitamina, prvo znak je spontani splavi. Pomankanje B-vitamina, en od prvih znakov je nečista koža. Zdaj, nimam pripravljena, ampak bom najdla, zdaj le ta trenutek, pogledajte, vitamin B3. Oslabelost mišic, spremembe na koži, zadah iz ust, razjedena ustnica, glavobol, nespečnost, raztresenost, prebavne motne, da zdaj naprej pogledam, to je B3, B6, prav splavi. Splavi so direktno povezani s pomankanjem, vam bom povedala katerega, vitamina B12. Komur manjka vitamina B12? Ima moški težave z impotenco, uhajanje vode, blata, ravnotežje, pogosto pač splavi, spontani splavi in to je direktno pomankanje vitaminov skupine B. Brez B12 vitamina se ne vežejo vse v hranilne snovi in zdaj, kje dobimo vitamin B12? Ja, samo o, mislim, ja, dejansko samo o beljakovinah, ki so živalskega izvora. Zdaj pa, če ste, pač ne marate jesti mrtvih živali, ne jeste ne mesa, ne rib, v tem primeru morate se izkuto uporabljati, da dobite zadostno količino B-vitamina, kar pa jajca recimo bi bilo pametno, ker v nasprotnem primeru je skoraj nemogoče, da boste dobili zadostno količino B-vitamina. No, to je zdaj prva zadeva, tehnično, kaj je treba narediti, kaj bi jaz naredila, če bi imela te težave, kaj bi dala mojemu otroku, če bi imel težave. Jaz bi dala mojemu otroku šejk, to je prva zadeva, zdaj zakaj? Ker ima noter vse B-vitamine, ker ima noter cink, bakar, selen, ki so trije ključni minerali za razstrupljanje. Dala bi mu šejk, ali pa ji, ne, ker imam hčerke, zaradi tega, ker je noter železo, zaradi tega, ker je D-vitamin noter, ker je B8 vitamin, ki je za dobre živce. Tako da v glavnem jaz bi dala prvo stvar šejk. Ampak ne pa samo šejk, zaradi tega, ker v bistvu, če bi dala samo šejk, ker ima to so aminokisline z vitamini in minerali, je treba še nekaj narediti, da celico odpremo. Če ne pride v celico, nismo nič naredili. In zato, če bi se tukaj šlo za mojega otroka, za mojo hčerko, da bi imela težave s kožo, da bi imela težave z, ne vem, da bi se splavi dogajali v tem primeru, bi vse dala zraven Provitality Plus in to je paket za vitalnost, ki ima notri tudi olja, ki odprejo celično membrano in imajo notri tudi omega-3, ki je pa nujno potrebna za presnovne procese, za plodnost, ne nazadnje, za lepo kožo in notri ima spet dodatek B-vitaminov, vseh vitaminov in mineralov in predvsem zaščitne snovi, karotenoidne snovi, ki spet delujejo na kožo. Zdaj, kaj lahko naredite spet naprej s hrano? Kaj vam bi priporočala? Čim večkrat jejte korenček, naredite si korenčkov sok. Zeleno, naredite si sok iz zelene, iz peteršilja. In še eno stvar, kar bi absolutno naredila in jaz to imam pripravljen, mogoče za vas je ta kapel, ta zadan čas je zdajle, zaleče zlate rozge, naberte si zlato rozgo, posušite jo, to je za čiščenje notranjih organov, ker vemo, da se jetra čistijo preko kože, če ne gre drugač in prav čaj zlate rozge pomaga pri tem. Poleg tega vam bi priporočila, dajte si pripraviti, zdaj le še vedno cveti rman, še vedno lahko naberete lakoto, pripravite si svoj macerat, se pravi namočite te dve zelišči v olje, v olivno olje,
postavite za 3 tedne na sonce in imate krasno olje za kopeli, za trde dele kože in tudi proti vnetjem. Ker vemo, rman sam po sebi deluje antiseptično, se pravi razkožuje in s tem boste naredili ogromno dobrega za svojo kožo. Tako da, zdaj če na hitro ponovim, če bi se šlo za mojega otroka, za mojo hčerko in da bi imela pač težave s kožo, tudi za vas dame, ki ste mojih let, tam krepko čez 50 ali pa okrog 50, v tem primeru, če želite lepo kožo, dajte se pripraviti macerat iz rmana in lakote, pa se zvečer umijete, v bistvu namažete kožo s tem, lahko date aloe vero gel zraven, da dodatno zaceli kožo. Potem, pomembno je, da začnete piti čaj iz zlate rozga, da prečisti notranje organe in naslednja stvar, dejte začeti uporabljati vse nekaj od prehranskih dopolnil in če jih že uporabljate iz lekarne, mora biti obvezno naravna prehranska dopolnila. Če kupujete umeten B vitamin in prav danes sem dobila vprašanje, dobite fluorescenčni urin in to pomeni, da to verjamite mi, da to ni dobro niti za vašega psa. Pač umetni B vitamin je dejansko strup za naše telo. In kako veste, da so multivitamini in minerali naravni? Za B vitamin fluorescenčno lulate. Če imate pa, če pa pogledate, da je neko prehransko dopolnilo, ki ima vse vitamine in minerale noter, recimo tako kot formula 4, pogledate sestavo in če piše pri E vitamino D, L alfa-tokoferol, to pomeni, da ta L pomeni, da je slab E-vitamin, da je umeten E-vitamin. Jaz sem si zapomnila to kot loser, se pravi nekaj slabega, če je črka L. Se pravi, umetni E-vitamin je označen D alfa-tokoferol. Tako da v glavnem tole kar nekaj nasvetov, kaj bi jaz naredila, absolutno bi naredila to, da bi tele vnete akne, za vnetja je omega 3, bi mazala s to kombinacijo aloe vera gel, ki jo lahko dobite pri meni na spletni strani. V glavnem aloe vera gel podjetja Neolife vsebuje ognjič, šentjanževko, aloe vero in še 8 drugih zelišč, od tega tudi brezo, ki delujejo proti vnetjem in to namažete na kožo in dobesedno zaceli prizadete dele kože, pomaga celo pri prhljaju, vnetih ušesih, vse, kar je narobe s kožo, recimo jaz sem zadnjič preveč pametno rezala por s škarjami korenine, sem dobila 3 žule, dobro, in zdaj dejansko to mažem z aloe vero gelom, da se mi koža poceli. Tako da to je to. Poleg tega pa seveda obračati se na podporo angelov in lejte, eno stvar, kar jaz verjamem, je to, da duhovni svet nas vodi in ta duhovni svet vse zgovori z nami, komunicira tudi preko naših bolezni in težav. In da se samo umirimo in vprašamo, kaj mi sporočaš. Boste videli, ko dobiš odgovor, recimo, če sem jaz veganka in ne jem nobenega mesa in ne jem nobenih mlečnih beljakovin. In mogoče mi pa moje telo, moja duša preko telesnih težav sporoča, da je mogoče čas, da posegam po B vitaminih. Prejšnji dan sem razmišljala, en par sem jima pomagala, da sta zanosila. On je strogi vegan, ona vegetarijanka. Tako da v glavnem, on strogi vegan ima službo, potuje po celem svetu in gospod ni več v rosnih letih, se pravi njegov spolni hormon testosteron, pač vemo, da z leti pri moških ugaša. Tako kot pa ženskah se tudi hormonske spremembe zgodijo pri moških. In prva stvar, jaz sem jima dala točno to kombinacijo, kar zdaj vam kažem za lepo kožo, in sem mu dala tudi formulo 4. No, ista sestava je Provitality Plus. V glavnem. In ni šel brat deklaracije pa rekel, tukaj noter so pa ribe, tega ne smem jesti, sem vegan. Ampak je rekel,
daj mi vse, kar potrebujem, da moje telo začne funkcionirati. In imela sem že kar nekakrat izkušnje z ljudmi, ki so strogi vegani. Dejansko grejo prebrati deklaracijo, vidi, da so izvlečki iz rib in rečejo, jaz tega ne jem. Ja, prav, pa ima težave. Ker kje pa dobiš B12 vitamin, ga dejansko ne moreš dobiti drugače kot z mlečnimi izdelki, z jajci ali z ribami. Lahko tudi seveda meso, ampak zdaj tisti, ki ne jeste rdečega mesa, še vedno ni potrebno jesti rdeče meso, da dobite B12 vitamin. Ali pa mogoče vzamete formulo 4 in na ta način dobite pač dovolj B vitamina. Tako da, o teh zadevah, prav o koži, o hormonskih težavah, o plodnosti, o splavih, sem pisala v knjigi, ko imajo hormoni žur, tukaj je rdeče poglavje, zadej in vijolično poglavje, prav to je potrebno prebrati, da človek razume, kaj tehnično potrebuje naše telo, da pride k sebi, da se obnovi in da postane ponovno vitalno, tako kot je bilo nekoč. No, za tiste, ki imate pa že dalj časa težave, se pa v glavnem lahko vedno spravite v popolno formo, zaradi tega, ker naše telo je živ organizem in se prilagaja stanju naših čustev, stanju naše prehrane in v bistvu vse skupaj deluje kot en velik organizem, ki nam v bistvu kaže, kaj je narobe z našim telesom. Oziroma, ali pa smo na pravi poti z odličnim zdravjem, z dobrim počutjem, dejansko telo želi in nam kaže, kje se nahajamo. Tako da uživajte, vse dobro vam želim in predvsem imejte sebe radi, ker lejte, stvarstvo vas ima neizmerno rado, tudi preko težav vam sporoča, kaj je treba spremeniti. Tako da vse dobro vam želim in uživajte.